Spoštovane novinarke, spoštovani novinari, začenjamo prvo tiskovno konferenco novo ustanovljene politične stranke Naša dežela. Najprej bo na kratko o poteku konference oziroma kongresa spregovoril predsednik delovnega predsedstva, magister Danilo Burnač, zatem pa bo predsednica stranke, dr. Aleksandra Pivec, spregovorila o bistvenih nalogah in podarkih naše stranke in tudi odgovorila na nekaj vprašanj. Prosim, gospod Burnač. Spoštovani vsi zbrani, torej danes smo imeli ustanovitveni digitalni kongres, kjer smo seveda z 22 lokacij po celi državi ustanovili novo sredinsko socialno razvojno stranko Naša dežela. Sprejeli smo statut, sprejeli smo poslovnik, sprejeli smo torej vse organe stranke, izvršni odbor, svet stranke, izvolili predsednico in seveda na koncu v bistvu sprejeli vse potrebne programske dokumente, ki so potrebni za delovanje naše politične stranke. Torej, z današnjim dnem na politično prizorišče stopa torej nova stranka, Naša dežela. Torej, mi smo imeli ustanovitveni kongres na podlagi pristopnih izjav, kar je potrebno seveda za ustanovitev politične stranke. Danes je bilo na kongresu prisotno, torej preko videa, preko Zooma, preko streama, preko socialnih mrež, 173 delegatov in delegatk. Vsi organi so bili soglasno izvoljeni, potrjeni, tako da lahko rečem, da je kongres uspešno torej premagal, bi rekel, na nek način tehnični vidik izvedbe ustanovitvenega kongresa, kar je bilo prvič v takšni obliki. Toliko bilo z moje strani. Hvala. Hvala lepa. Prosim predsednico stranke, dr. Aleksandro Pivec, za uvodni nagovor. Spoštovani predstavniki medijev, meni je danes v resnično veliko čast in v veselje, da vam lahko govorim na ta svečan ali pa za nas tudi prelomni trenutek. Torej, današnje dane ne smatramo samo kot pomemben dan za našo novo stranko, za stranko Naša dežela, ampak smatramo to tudi kot en pomemben prelomni trenutek za slovenski politični prostor. Torej, v slovenski politični prostor želimo vnesti novo, drugačno politiko, politiko povezovanja, politiko dialoga, politiko iskanja konstruktivnih rešitev za tiste izjemno težke izzive, v katerih se je naša država, seveda skupaj z drugimi državami sveta, znašla v obdobju epidemije in pa seveda še težja kriza nas čaka takrat, ko bo to obdobje potrebno nekako premagati in ga sanirati. Jaz sem vesela, da so na tej poti z mano številni tisti, ki so me spremljali že na pretekli poti, ki vejo, da smo želeli v vsem obdobju svoje prisotnosti v političnem prostoru delovati iskreno, pošteno, delovati z roko v roki z ljudmi in s terenom in zato smo tudi za prakso našega dela ubirali veliko kontakta z ljudmi po terenu, poslušali njihove zgodbe in se seveda skušali odzivati na njo. Prepričani smo, da slovenski politični prostor potrebuje veliko več dialoga, veliko več strpnosti, poslušanja in seveda tudi spoštovanja različnega mnenja. Vsem pa nam more biti skupno iskanje skupnih izzivov, postaviti si skupno strategijo in seveda potem na osnovi sklepanja kompromisov te cilje tudi dosegati. Torej, naša politika bo prav gotovo politika sredinskega prostora, politika, ki bo povezovala in pa združevala in predvsem, kot sem rekla, iskala skupne rešitve na tiste izzive, ki si jih zastavljamo in s katerimi želimo v prihodnje govoriti z vsemi ostalimi strankami v slovenskem političnem prostoru. Danes smo na našem ustanovnem kongresu predstavili tudi svoja programska izhodišča. Pripravili smo torej izzive in pa tudi predloge rešitev za večino področij, za katere smatramo, da so v Sloveniji izjemno pereče in potrebujejo in kličajo potem, da se za njih pripravijo rešitve.
V ospredje postavljamo decentraliziran, se pravi policentrični enakomeren razvoj Slovenije z vzpostavitvijo regionalnega nivoja in seveda potem upoštevanjem vseh razlik in specifik, ki jih naše regije nosijo, njihovih priložnosti in seveda tudi nivojem odločanja, ki bo te razlike, specifike in pa priložnosti vedel razumeti in jih tudi pri razvojnih prizadevanjih udejanjati. Izjemno pereče je vprašanje demografije, torej vsa demografska vprašanja, pri katerih nikakor ne smatramo, da tukaj gre zgolj za vprašanja starejše generacije, ampak demografska politika je politika od rojstva do smrti. Zato jo je potrebno upoštevati, vse odstopa v izobraževalni sistem, od vrtca, šole, potem seveda primerna družinska politika, politika aktivne generacije za iskanjem delovnih mest, kakovostnih delovnih mest, tudi v podeželskem prostoru, ne zgolj v centrih in pa seveda potem tudi posebna skrb za starejšo generacijo, tako pri, se pravi, dostojnih pokojninah, kot tudi pri iskanju različnih oblik bivanja, ki seveda tem starostnikom omogoči potem varno in pa dostojno starost. Posebno pozornost želimo posvetiti podeželju, razvoju podeželskega prostora, razvoju kmetijstva, gozdarstva, ribištva, kar je bilo tudi moje področje dela kot resorne ministrice za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Slovensko podeželje kliče po številnih novih rešitvah, kliče po tem, da se kmeta začne spoštovati, da se mu omogoči dostojne pogoje za delo, tudi seveda preživetje. Slovenija je izjemna butična kmetijska država, in kot takšno jo je treba obravnavati in tudi zato pripraviti primerno politiko. Torej, v naših programskih izhodiščih smo nanizali tudi številne druga področja in pa rešitve. Mi jih bomo tudi danes takoj objavili na naši novi spletni strani, tako da mogoče dovolj za neke osnovnih programskih izhodišč in s tem tudi tistega mojega začetnega uvodnega nagovora, ki sem vam ga želela predstaviti. Jaz verjamem, da nas čaka ogromno dela. V prostor slovenskega političnega prostora vstopamo resnično odločno, srčno in iskreno z željo po spreminjanju ne samo tega političnega prostora, dvigu politične kulture, ampak predvsem tudi z željo po spoštovanju vsakega slehernega državljana in državljanke Republike Slovenije in reševanju problemov tam, kjer se problemi ponavadi začenjajo. In to je pri ljudeh, pri njihovih življenjih in pogojih, ki želimo izboljševati pri njihovem delu. Želela bi še povedati samo to, da stranka stopa v politični prostor popolnoma samostojno, da ne predstavljamo satelita nobene stranke in vekolikor že moramo uporabiti besedo satelit, mi smo stranka, ki želi biti satelit vsakega slehernega državljana Republike Slovenije. Mi seveda želimo v času, ki je dovolitev, najprej zelo dobro zastaviti oziroma postaviti mrežo po celotnem slovenskem terenu, priti v stik za čim več ljudmi v Sloveniji, kot sem že rekla, delovati z roko v roki z njimi, poslušati njihove potrebe in seveda na ta način tudi dati jim vero in pa upanje v to, da smo zaupanja vredna stranka in seveda potem na volitvah pričakujemo, da bomo to podporo, ki jo bomo izkazali za svojim delom, tudi dobili. Jaz sama ne želim napovedovati nobenega rezultata, prav gotovo pa so volivci vedno tisti, ki za svojimi glasovi to zaupanje izkažejo z obkroženo številko na volilnem lističu in vekolikor bo ta podpora dovolj velika, smo seveda pripravljeni to odgovornost, ne glede na številko, ki jo bo pokazala, v vsakem primeru tudi prevzeti. Jaz sem danes zelo jasno povedala, da gremo na volitve kot samostojna stranka, smo pa stranka, ki seveda se ne brani oziroma ne izogiba nobenega povezovanja. Naše povezovanje pa bo prav gotovo temeljilo na osnovi skupnih programskih izhodišč, skupnih ciljev in seveda potem tudi sklenjenih kompromisov, na kakšen način bomo te cilje dosegali. Jaz še vedno verjamem in upam z veliko gotovostjo trditi, da v Sloveniji čaka veliko število vsebinskih izzivov, pri katerih niso pomembna ideološka vprašanja, ampak je enostavno potrebno poiskati kompromise in te cilje v čim krajšem možnem času seveda tudi doseči.
Torej, 173 je bilo danes prisotnih delegatov na ustanovitvenem kongresu. Stranka ima seveda več članov, naj na zadnje že 200 članov je potrebnih za ustanovitev stranke. Mi smo to številko seveda še nekoliko povečali, predvsem pa želimo od današnjega dne naprej aktivno graditi to bazo na terenu. Že sedaj na nas naslavljajo številna vprašanja, na kakšen način se nam pridružiti, na kakšen način stranko se vpisati. Torej, od današnjega dne v bistvu je tisti dan, ko se potem teren šele začne graditi. Če me sprašujete po vidnih imenih v naši stranki, jaz sem prepričana, da so med nami številna vidna imena slovenskega javnega prostora. To ne pomeni, da so to imena, ki jih vidite v javnosti, ampak med nami so številni znani kmetje, podjetniki, gozdarji, delavci, upokojenci. To so tisti ljudje, ki svoje zgodbe živijo, jih poznajo in poznajo tudi izzive na svojih področjih. Vekolikor boste med nami želeli iskati politična imena, ki so v preteklosti že imela svojo priložnost, vam lahko z veliko gotovostjo povem, da med nami ne boste najdli zvenečih političnih imen, boste pa najdli številna strokovna imena in številna imena ljudi, ki so zelo uspeli na svojih področjih in jaz verjamem, da imajo kaj pokazati in na ta način lahko pokažejo pot tudi mnogim drugim, ki svoje priložnosti še iščejo. Jaz sicer sama ne maram uporabljati teh besed, ker smatram, da jih uporabljamo že predolgo časa, v resnici na nobenem od omenjenih področij nismo naredili prav veliko. Jaz sem prepričana, da takšna razdvojenost, ko danes vlada Sloveniji, ni vladala še nikoli v preteklosti. Zato si iskreno želimo Slovenijo znova povezati, združiti, ne glede na to, da mogoče verjamemo v različne ideologije. Jaz mislim, da imamo veliko več skupnih ciljev, veliko več skupnih priložnosti in izzivov in ne dovolimo, da nas ideologije razdvajajo, iščemo kompromisne rešitve in spoštujmo vsa različna mnenja in pa pripadnosti. Naprej se prav gotovo vidimo v povezovanju z vsemi strankami, s katerimi bomo lahko govorili o istih vsebinah, o istih konceptih rešitev in bomo sposobni z njimi najti takšne kompromise, da bomo seveda lahko dane cilje zastavljali. Ne izključujemo nobene stranke, ne izključujemo nobene opcije iz nobene strani, ampak enostavno želimo delovati na temelju našega programa in seveda iskati takšne partnerje, ki z nami delijo podobne cilje in jih bojo tudi seveda z nami potem prihodnosti lahko uresničili. Jaz sem izjemno mirna z tem, kar je bila moja preteklost v Desusu. Jaz sem stranki resnično želela najboljše. Kot predsednica stranke sem nastopila zato, da stranko konsolidiramo, da postavimo v ospredje vsebine, zaradi katerih je bila stranka ustanovljena in za kar bi morala delovati. Razočarana sem pa nad tem, ker je bilo potem seveda precej težko spoznanje, da stranka postavlja vse druge vprašanje in pa takšne in drugačne politične kombinacije pred tiste vsebine, zaradi katerih je bila ustanovljena in zaradi česar so nam naši volivci, se pravi predvsem starejši ljudje, državljanke in državljani, zaupali svoj glas. Jaz odhoda gospoda Erjavca seveda ne želim komentirati, ker ne poznam niti njegovega razmišljanja oziroma vizije, ki jo je videl ob ponovnem prihodu, potem, ko je seveda že napovedal umik iz stranke in iz političnega prostora, torej še toliko težje komentiram potem njegov umik. Prav gotovo pa je obžalovanja vredna posledica ta, da praktično stranka Desus več ali manj se bo težko konsolidirala, da nekako tudi na terenu več ni tistega entuzijazma in navdušenja po pripadnosti tej stranki, kot je bil v preteklosti. In ni škoda, verjemte, ne odhoda mene osebno, ne odhoda gospoda Erjavca, škoda je predvsem za državljanke in državljane, za vse tiste, ki so v to stranko verjeli, da bo delala v njihovo dobro. Je še kakšno vprašanje? Če ne, se vam, spoštovani novinarji, novinarke, lepo zahvaljujem za vašo lepo udeležbo in se vidimo na prvi naslednji tiskovni konferenci. Hvala lepa. Hvala.